Lepo zdrav, smo že tim in če bi izhajal iz ene pesmi Tule gre od ljudi za ljudi, presegamo politično, rasno in versko nestrpnost, pa še kaj bi se našlo v tisti pesmi. SMS Zeleni že od vsega začetka podpiramo družinski zakonik. To, da otrok postaja bistvo družine v tem zakonu, v tem zakoniku, je sigurno najbolj svetla točka tega zakonika. Potem zaščita otroka, zagovornik otroka, medijacija družinska. Res, da smo imeli, jaz bom še potem z enega drugega vidika nekaj očrtov, določene pomisleke, ker sem tudi predsednik Rejniškega društva Slovenije, predvsem pri implementaciji teorije v prakso, ko bo šlo za prenos odločanja na sodišča, bomo stali zraven, da bodo družinska sodišča res usposobljena za to delo in da se bo imelo veliko empatije, da bodo lahko odločali ne samo na podlagi nekih pritiskov od strani. Kar se tiče otrok, otroci morajo biti v središču, družina takšna ali drugačna. Sam sem živel od drugega leta starosti v rejniški družini, v matični družini pa zadeve niso funkcionirane. Družina je bistvo družbe, vendar družina je nekaj dobrega, vsaka ni idealna, zaradi različnih načinov, z rokom ne morejo vse družine optimalno delovati, zato se išče prostor za otroka tam, kjer so koristi otroka najbolj zaščitene. To mora delati celotna družba in ni prav, da tudi na podlagi kakršnegakoli posamičnega primera obsojamo in posplošujemo takšne ali drugačne družine. Tudi veliko različnih primerov s Centra za socialno delo, z različne prakse, rejniških družin podobno vidimo v javnosti veliko krat. Sem razočaran, da se na podlagi tistega posplošuje in govori, da je to nekaj slabega. Ni res. In tudi to, da imajo drugače usmerjeni, isto spolno usmerjeni, svoje družine moramo spoštovati, to so temeljne človekove pravice. Strpnost je bistvo družbe in potrebno je biti svobodomiseln. Jaz mislim, da smo se temu vsi, ki danes tu se srečujemo, izrekli. Sam sem tudi socialni delavec in se bom prizadeval, da bo tudi po drugih linijah ta zakonodaja prišla v prakso tako, kot mora, da ne bomo spet srečevali takih in drugačnih primerov po medijih, kjer bi se otrokom kratilo pravice. Tisti, ki so pa ta referendum zahtevali, so pa dobili te podpise za referendum z zavajanjem. Če si to brošuro pogledate, vse to so oni predstavljali drugače in jaz mislim, da skozi tudi internet in vas medije, ki se danes tukaj, verjamem, da bomo uspeli ljudem pravo sliko družinskega zakonika predstaviti, hkrati pa na vse tiste, ki bodo v bodoče kreirali družinsko politiko, apeliram, da v praksi res zadeve speljamo tako, kot je treba. Smo za družinski zakonik in jaz verjamem, da bo referendum uspel.